o trendu objavljanja hrane na internetu, bom rekel tako, kot večina reče. Ne. Hashtag nisi sliko, nisi jedo. Sam rad vidim kakšne slike različnih kulinaričnih kreacij, ko pa gre človek na kosilo pa je samo dunajca ali pa kaj takega. To tisto zdaj ni zanimivo, toliko za mene. Objavljanje hrane na socialnih omrežjih je koristno samo, če je pod to objavo objavljen tudi recept, da si lahko to ljudje sami pripravijo, drugače pa pač, če tega recepta ni, pa je to v bistvu popolnoma nepotrebno. Recimo, ko v posli ležim, pa vidim kakšno dobro sliko hrane, včasih ker sline dobim in se mi poželi jesti, da bi tisto jedla, vendar nijemo doma vseh sestavin, da bi si naredila, pa se mi ponovadi tudi ne da. Udarte tale subscribe gumb, a lahko dobimo 20.000 lajkov, 20.000 lajkov pod tale video. Udarte gor tale gumb in nam dejte en like, dejte nam en subscribe. Smash that like button vsi skupi, to je to. Wow.